Prav gotovo je nekako zelo pomembna vstopna točka v tem času naša spletna stran, kamor objavljamo aktualne dogodke. Na ta način devetošolci, starši pridobijo nekako občutek, kaj vse se na šoli dogaja, kje vse naši dijaki sodelujejo, na katerih področjih, pa seveda tudi na ostalih družabnih omrežjih, recimo Facebook, zelo aktualen, in tudi ostala družabna spletna omrežja v tem času.